Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lep pozdrav iz Haloz, natančneje iz Zavrča, kjer je pred nami tekma 12. kroga 3. slovenske nogometne lige Vzhod in sicer obračun med domačim Zavrčem in gostujočimi Brežicami. Nogometaši obeh ekip so že na travnati površini športnega parka v Zavrču, kjer se pravkar pozdravljajo med seboj, mi pa si poglejmo kar obe začetni enajsterici. Za domači Zavrč, ki ga vodi trener Robert Hojnik in nastopa v svoji klasični beli športni opremi, začenjajo v vratih Žiga Maroh, številko 1, na desnem bočnem položaju Erik Zorec, številko 3, na levem številko 22 Marcel Koren, na centralnih branilskih položajih sta številko 15 Nik Hren in pa številko 23 Dejan Draškovič. Na položaju zadnjega veznega nogometaša začenja številko 20 Rok Kajzer, nekoliko pred njim levo in desno sta številko 19 Jaša Bojnec in pa številko 10 Denis Potočnik. Na položaju vezista za napadalcema je številko 14 Matevž Kukovec, v napadu pa tandem nogometašev številko 7 Gregorja Predikake in pa številko 17 Roka Zorka. Na drugi strani za sinje modre Brežice, ki jih vodi Dražen Vegel, začenjajo v vratih številko 12 Nejc Travnikar, pa trije centralni branilci, številko 5 Nik Cerjak, 19 Urban Lipec in pa 18 Nik Geč. Na bočnih položajih sta številko 3 Patrik Regovič levo in pa številko 4 Luka Juhar desno. V sredini začenjata številko 6 Nikola Regovič in pa številko 10 Jan Klarič. Na desnem krilu začenja številko 20 Jan Mokrovič, na levem prvi strelec lige številko 9 Barnabas Miklostanji in pa v konici napada številko 17 začenja pri Brežicah Lev Sirk. Tekma se je pravkar pričela. Glavni sodnik tega srečanja Lukas Gregorinčič je dal znak za začetek tekme. Prvi so iz sredine igrišča krenili nogometaši Brežic, mi pa si poglejmo še sodniško ekipo. Že omenjeni Lukas Gregorinčič jo vodi, pomagata mu ob stranskih črtah Iztok Dovnik in pa Rene Filipič. Delegat današnjega srečanja pa je gospod Benjamin Panikvar. Spremljamo sicer tekmo med 8. in pa 11. uvrščeno ekipo danes v Zavrču. Domačini so na 11. mestu prvenstvene razpredelnice s 3 zmagami in pa 4 remiji ter 13 točkami posledično. Zasedajo 11. mesto varovanci Roberta Hojnika, ki so napadali po levi strani, ampak hitro zaključili tale napad. Potočnik umirja in vrača žogo do Hrena. Pa Draškovič. Poskušali so domači z dolgo žogo tam proti Gregorju Predikaki. Žogo je na koncu ujel Nejc Travnikar. Na tleh pa je obležal eden izmed gostujočih nogometašov. Mislim, da je to Jan Klarič. Že na samem začetku, torej nekaj težav za Brežice. Brežice sicer 8. uvrščena ekipa s 5 zmagami na 11 tekmah. Zbrali so sicer še 6 porazov, niti enkrat v letošnji sezoni še niso remizirali varovanci Dražena Vegla. Sicer pa se lahko pohvalijo s 3. najboljšim napadom lige. Za Krškim in pa Ptujsko Dravo, ki sta zabila 37 golov, so na 3. mestu, torej Brežice z 26. Klarič je zdaj sicer ostal in bo vsaj za nekaj trenutkov zapustil igrišče. Videli pa bomo, ali bo lahko nadaljeval s tem srečanjem. A povejmo še, koga so Brežice letos premagale. Zmagali so na derbiju s Krškim, ugnale pa še Šmartno, Podvince, Šampion in Rače. Izgubili so sicer danes gostujoči nogometaši iz Brežic proti Hajdini, Ljutomerju, Dobrovcam, Korotanu, Vidmu in pa Dravi.
Out za Brežice na nasprotnikovi polovici. Luka Juhart je tisti, ki bo žogo vrnil v igro. Poiskal je Mokroviča, Mokrovič pošilja žogo v kazenski prostor, tam je bil sicer Patrik Regovič, ki je dobro spremljal tole akcijo, ampak žoga je Mokroviču, kot kaže, že ušla izven igrišča in pripadla je posledično domačemu vratarju Marohu. Draškovič in Maroh, pa Kajzer. Kajzer je prišel po žogo med centralna branilca, lepo podal do Kukovca. Kukovec je v ogenj poslal Predikako. Predikaka, ob njem je Luka Juhart, prvi preigrava Predikaka, prišel je kazenski prostor. Žogo so mu na to gostujoči branilci izbili, samo do Bojneca. Še en predložek v kazenski prostor, tokrat je bil Erik Zorec, podajalec. Na koncu pa so se vendarle obranili. Gostje, ki zdaj napadajo preko Tanija. Tanji je poskušal z globinsko podajo, spravil je žogo sicer do Mokroviča, ki pa se je obračal. Ravno dovolj je reagirala završka obramba, da je zaustavila napad Tanja in Mokroviča. Globinska podaja Zorka zdaj proti Predikaki, izvrstna podaja je bila to. Daleč iz svojih vrat je prišel Nejc Stravnikar. Trčil je za Gregorjem Predikako in oglasila se sodniška piščalka. Na tleh sta zdaj tako Travnikar kot Predikaka. In ponovno je potrebna pomoč s klopi. Ja, če imajo Brežice tretji najboljši napad v ligi, pa se lahko 11. uvrščeni Zavrč pohvali s tretjo najboljšo obrambo. Samo 11 prejetih golov za zdaj za varovance Roberta Hojnika. Premagali so sicer nogometaši Zavrča, Dobrovce, Dravograd in pa Šmartno. Točko pa so želi še pri šampionu Korotanu, Vidmu in Krškem. Boljši od Haložanov so bili nogometaši Zrač, Ptujske Drave, Ljutomerja in pa Hajdine. Travnikar je medtem že ostal, no zdaj pa je na nogah tudi Gregor Predikaka. Predikaka zdaj zapušča igrišče športnega parka v Zavrču. Lukas Gregorinčič pa bo vsak trenutek dal znak za nadaljevanje igre. Sedma minuta teče v Zavrču, preko Patrika Regoviča pa napadajo Brežice. Napad Brežice sicer zdaj hitro končal. Domači začenjajo akcijo preko Draškoviča. Draškovič in Hren. Na levi strani je Koren. Kajzer. Kajzer obrača smer, iskal je sicer Erika Zorca. Na pravem mestu gostujoča obramba. Mikloš Barnabas Tanji napada, lepa dvojna podaja. Tanji podaja v globino proti Juhartu. Bori se Juhart, žoga je poslal tam proti Sirku. Zgledalo je sicer, da se napad Brežič že končuje in na koncu so si vendarle gostje priigrali prvi udarec iz kota na današnjem srečanju. Nikola Regovič je tisti, ki bo zadolžen za izvedbo tega kota. Neča v kazenskem prostoru Zavrča. Do žoge je sicer prišel Nik Geč. Geč poda v sredino, kjer pa je bil na pravem mestu Kukovec. Priložnost za protinapad domačih. Žoga je na desni strani pri Zorku. Pa Zorec. Zorec je sicer iskal, mislim, da Potočnika, bliže žogi je na to bil Predikaka.
Brez kakršnih koli težav pa na koncu za Nejca Travnikarja. Ponovno so hitro žogo osvojili domači. Zorko je ponovno iskal Zoreca. Stranski out za Zavrč pa je epilog te akcije na desni strani. Zavrč sicer v to tekmo prihaja po 2 zaporednih zmagah z rezultatom 4-0. Premagali so med tednom v pokalu Apače 4-0. In sicer v Kidričevem strelci so bili Potočnik, Hren in pa Cesar. Hren je zabil 2-krat. No, v prejšnjem ligaškem krogu pa je Zavrč 4-0 zmagal na gostovanju v Šmartnem, kjer je 2-krat zabil Potočnik, enkrat iz 11 metrovke, po enkrat pa sta bila natančna še Zorko in pa Predikaka. Medtem so se še enkrat ubranili nogometaši Brežic. Iniciativo v igri zdaj nekako poskušajo prevzeti domači. Kljub temu pa so z 2 protinapadoma zaenkrat nevarnejši, kar se samih priložnosti tiče, nogometaši iz Brežic. Bojnec na desno stran. Zorec. Na Zorca je pritiskal Regovič. Zorec je podal Potočniku. Tam mu vrača žogo, no žoga pa potem proti Zorku, ki pa je bil, kot kaže, v prepovedanem položaju. Geč vrača žogo Travnikarju in iz zadnje vrste zadnji napad začenjajo Brežice, ki so sicer v prejšnjem krogu izgubile na domači tekmi s Ptujsko Dravo. Mikloš Barnabas Stanji, kdo pa drug je bil strelec edinega zadetka za Brežice ob porazu s Ptujčani. Dobro je zdaj na Kajzerja pritiskal, mislim, da Sirk. Kajzer se je odločil za strel. Streljal pa precej nenatančno preko vrat in samo gol za Brežice. Travnikar žogo pošilja nasprotnikov v polovico, najvišji v skoku je bil Kajzer. Nik Cerjak je gradil žogo, padel je sicer Cerjak brez prekrška, pravi Gregorinčič, bo pa žoga iz avta pripadla sinje modrim. Bojnec, spravil je Bojnec žogo do Zorka, izbijali so gostje. Lepa podaja proti Potočniku v globino. Potočnik je podal na desno stran, spodrsnilo je sicer Patriku Regoviču, ni pa tega izkoristil Zorec. Potočnik ponovno na desno stran za Zoreca. In žoga je ušla iz igrišča nogometašem Zavrča. Spremljamo sicer tretjo medsebojno tekmo med Zavrčem in Brežicami na tretji ligaški sceni. Zaenkrat 2 srečanja, 2-krat so zmagali nogometaši Zavrča v lanski sezoni. Obakrat so zabili po 4 zadetke, najprej v drugem krogu zmaga 4-2 v Brežicah, v 15. pa so tukaj lani 4-0 ugnali današnjega nasprotnika. Haloški nogometaši. Odbija Klarič, pa Sirk. Na desni strani je bil Luka Juhart, ki je izgubil žogo. Potočnik in Zorko. Dobro je Zorko našel Kajzerja. Podaja potem naprej. Tam je bil sicer Gregor Predikaka, ki pa je bil nekoliko prehiter, dvignjena zastavica stranskega sodnika, prepovedan položaj in žoga bo pripadla gostom. Travnikar
Nekoliko tvegano je žogo poslal naprej Travnikar, Nikola Regovič je zdaj pri njej. Regovič na desno stran, kjer je Juhart. Podajal je proti Mokroviču Juhart. Podaja bila nekoliko premočna in končala je za vrati, ki jih brani Žiga Maroh. Ja, povsem so zdaj pobudo prevzeli nogometaši Zavrča. 14. minuta sicer teče. Na teh se je zdaj znašel gostujoči kapetan Nigeč. Bil je pod prekrškom. In na svoji polovici bodo prosti streli izvajali gostujoči nogometaši. Geč je pošiljal žogo naprej. Nikola Regovič je na to podal do Patrika Regoviča. Do strela je na to prišel Barnabas Mikloš Tanji in v 15. minuti Brežice vodijo z 1-0. Bliskovita akcija, hitro je prosti stvar izvedel Geč. Žoga je na to prišla do Mikloša Barnabasa Tanja, ki je prišel do svojega 13. zadetka v letošnji sezoni 3. slovenske nogometne lige Vzhod. Ja, prav ko so začenjali pobudo prevzemati nogometaši Zavrča, pa so zdaj torej rezultatsko to tekmo načeli nogometaši z Brežic preko Tanja v 15. minuti. Zanimiv nogometaš sicer Barnabas Mikloš Tanji, najboljši strelec lige. Sicer mađarski nogometaš, ki pa je v Brežice prišel iz ameriškega Detroita, ki sicer nastopa v drugem najmočnejšem tekmovanju v ZDA. Prebili so torej varovanci Dražena Vegla sicer trdno završko obrambo. Videli pa bomo, kako se bo na to odzvala domača ekipa. Nogometaši Zavrča so sicer zabili 11 zadetkov manj od današnjega tekmeca. Regovič na levo stran, tu je Patrik Regovič. Ni se odločil za podajo Tanju, spravil je žogo do Nikole Regoviča. Ta je zadržal posest, odločil se je za strel proti vratom. Ni bilo tole slabo. Nekaj težav za Žigo Maroha, ki pa je na koncu vendarle v drugo žogo ujel. Zdaj je poslal slabo podajo na drugo stran, prišel je do žoge Juhart. Juhart se je sicer dobro znašel, podal je tam proti levu Sirku, ki pa se zdi, da ni razumel njegove namere. A ves čas glasna spodbuda za gostujoče nogometaše strani nekaj malega navijačev, ki so iz Brežic prišli na tole gostovanje v Zavrč. Bojnec na levo stran, kjer je Koren. Koren je pošiljal žogo v kazenski prostor, na pravem mestu sicer Lipec. Žogo na to do Kajzerja, ki jo vrača proti Korenu, na pravem mestu pa je bil Luka Juhart. Koren do Bojneca. Bojnec na levo stran. Žoga na to šla proti Predika, ki ob njem je bil odlično postavljen Cerjak. Hitro so izgubili žogo nogometaši Zavrča. Geč izbija. Nikogar od njegovih soigralcev sicer ni bilo blizu tam na nasprotnikovi polovici, tako da preko centralnih branilcev napad ponovno začenjajo domači. Draškovič, pa Bojnec.
Potočnik. Napaka Potočnika, žogo mu je dobro vzel Sirk, pa Klarič. Klarič je podal na levo stran, kjer je Tanji, to je lahko izjemno nevarno za Zavrč. Tanji se je odločil za strel. Preigraval je sicer ob Dejanu Draškoviču. Tokrat pa je bil nenatančen madžarski nogometaš. Še enkrat več pa je pokazal, kako hitro lahko zapreti gostujoči napadalec številko 9 na hrbtu. A nesporazum zdaj Patrika Regoviča in pa Nika Geča. Oba sta štartala na tole žogo in s tem podarila posest nogometašem Zavrča, ki preko Bojneca zdaj napadajo. Dobro je Klarič, žogo je izbil Bojnecu, na pravem mestu je bil potem Potočnik, lepo Potočnik in pa Predikaka, padel je Potočnik sicer ob Patriku Regoviču in pa Niku Geču, ampak odmahnil je z roko glavni sodnik Lukas Gregorinčič. Ali se zdi, da je nekoliko prehitro padel domači kapetan. Tam v okolici 16-metrskega prostora Brežic. Koren in Kajzer, pa Hren. Draškovič in Bojnec. Dobro se je obrnil Kukovec. Kukovec se bliža kazenskemu prostoru. Tam je tudi Potočnik. Kukovec se odločil za podajo do Korena. Koren na to vrača žogo v kazenski prostor in sicer po tleh. Nihče od njegovih soigralcev pa ni prišel do te podaje na koncu. A tudi po prejetem zadetku napadalna pobuda Zavrča. Zdi pa se, da so tiste prave priložnosti zaenkrat imeli res samo gostujoči nogometaši, predvsem preko Tanjija. Nikola Regovič, pa Klarič. Na levi strani je Patrik Regovič, ki ima precej prostora. V kazenskem prostoru je že Sirk, na pravem mestu pa je bil Hren z izbijanjem. Draškovič dobro na desno stran, kjer se je znašel Kukovec. Pa Zorko. Zorko poda naprej. Na pravem mestu Lipec. Nikola Regovič. Pa Sirk. Lepa dvojna podaja Mokroviča in pa Sirka, ampak ujeli so v offside zanko gostujočega napadalca, zdaj domači branilci. Spet so sicer zelo hitro zakombinirali v napadu nogometaši Brežic, ki so lahko v takih akcijah zelo nevarni. Kukovec. Hren, iskal je Hren sicer Predikako. Na pravem mestu je bil Cerjak. Je pa na Cerjaka dobro pritiskal na to Predikaka. In po njegovi zaslugi je out pripadel Zavrču. Kukovec in Zorec. Zorec pošilja žogo v kazenski prostor po tleh, bil je tam sicer Potočnik, ki pa ni prišel do žoge. Bojnec in prav Potočnik ponovno. Žoga je pri Kukovcu, obrača se Kukovec okoli svoje osi. Bojnec, ponovno Potočnik. Zdaj kar nekaj zaporednih podaj po sredini. Na nasprotnikovi polovici za nogometaše Zavrča. Še vedno Potočnik, pa Koren. In na koncu je žogo v out izbil Luka Juhart. Hitro sicer iz auta žoga proti Zorku. Pa Bojnec, kako so zdaj stisnjeni pred svoj kazenski prostor gostje iz Brežic. In Luka Juhart ponovno izbija, ponovno samo v out. Zelo defenzivna formacija zdaj varovancev Dražena Vegla. Globoko na svoj polovici je tudi Lev Sirko, srednji napadalec, ki zdaj vendarle prihaja malce više, da pritisne na branilce Zavrča ob izgradnji tega napada.
Izredno defenzivno s 5 nogometaši. V zadnji vrsti lahko stojijo Brežice. Še kako nevarni pa so seveda ob vključevanju obeh bočnih nogometašev na to v napad. Še enkrat brez konkretnejše akcije strani gostov. Bojnec je tokrat slabo podal. Do žoge je sicer prišel Juhart, ampak je tudi hitro izgubil. Kajzer pošilja žogo v kazenski prostor, tam je dobro vtekal Predikaka. Preigrava Predikaka, ob njem pa Urban Lipec z dobro reakcijo spravi že žogo do Mokroviča. Še enkrat več, hitro do žoge Zavrč. Potočnik se je odločil za strel, strel je bil blokiran. Žogo pa je na koncu ujel Travnikar in vendarle priložnost za nekaj trenutkov oddiha v vrstah Brežic. 25. minuta teče. V Zavrču rezultat še vedno 1-0 za Brežice. V 15. minuti je zadel Mikloš Barnabas Tanji. Kajzer zdaj z napako. Regovič. Dobro se je sicer odkrival Tanji. Nikola Regovič mu ni podal. Do žoge pa ponovno gostje preko Juharta. Juhart in Mokrovič, ob njem je Hren. Še vedno pri žogi sicer Mokrovič. Mokrovič v kazenski prostor, kjer pa je bil na pravem mestu desni bočni branilec Zorec. Še en strel z velike razdalje sicer Nikole Regoviča, ponovno je šla žoga v okvir vrat, ampak tokrat bistveno bolj rutinska reakcija Žige Maroha, kot pa pri strelu Regoviča pred nekaj minutami. Kajzer in Hren. Ponovno Kajzer. Dobro so kombinirali, žogo spravili do Bojneca, zdaj vezisti Zavrča. Na levi strani je Koren. Koren in Predikaka. Predikaka gleda v kazenski prostor. Ob njem je bil sicer Juhart, ki mu je žogo dobro izbil za trenutek. Globinska podaja zdaj Kajzerja. Dobra zamisel sicer roka Kajzerja, hitra podaja v kazenski prostor. Je pa bila ta podaja nekoliko prehitra za Gregorja Predikako, ki je sicer dobro vtekal. Juhart in Mokrovič sta hitro zapravila žogo. Zavrč napada preko Zorka. Zdi se, da Brežice celo namerno žogo več prepuščajo v posest Zavrču, da lahko potem napadajo in iščejo priložnosti za proti napadi. Zorec in Zorko. Do žoge je prišel Potočnik. Vzel mu je Tanji. Hitro so žogo ponovno izbijali nogometaši Brežic. Domači pa nadaljujejo z igro preko Hrena. Kajzer in Koren. Dobra žoga proti Kajzerju, ob njem je bil sicer Jan Klarič. Brcnil je Klarič Kajzerja. In Gregorinčič je pokazal, da bo to prosti strel za Zavrč, ki pa so ga domači hitro izvedli, na to pa je izgubljena žoga Potočnika. V protinapad hiti Mokrovič, lepo je sicer zamislil tole podajo proti Sirku, ki pa ni bil dovolj hiter. Veliko prostora so sicer imeli gostje za tale protinapad. Zmanjkalo pa je hitrosti Levu Sirku. Na levi strani je zdaj Zorec, žogo mu je odzel Patrik Regovič. Out pa bo na koncu pripadel Brežicam. Visoko postavljeni zdaj napadalci Zavrča, da ponovno preprečijo iznos žoge sinje modrim.
Žoga je šla zdaj nekajkrat po zraku, od noge do noge, na koncu do nje Bojnec na desni strani. Bojnec podaja v sredino, kjer je do strela prišel Rok Zorko, z izjemno obrambo pa se je zdaj izkazal Nejc Travnikar. Lepa akcija zdaj Zavrča. Po zaslugi Nejca Travnikarja pa samo kot za domače moštvo. Vsi nevarni skakalci so zdaj jasno v kazenskem prostoru. Brežic, dobra žoga v sredino, kjer je skakal Hren, žoge ni zadev, do strela pa na koncu Draškovič, ki pa je streljal preko prečke. Še ena priložnost za domače v 29. minuti. Ostala pa je neizkoriščena. Nikamor se ne mudi Nejcu Travnikarju za izvedbo tega golavta. Tudi pridobivanje časa, kot kaže, del taktike Dražena Vegla, da njegova ekipa danes iz Zavrča odnese vse 3 točke. Zaenkrat ji kaže dobro. Napada pa Zavrč preko Predikake. Na koncu je pa Nik Cerjak razčistil žogo iz kazenskega prostora svoje ekipe. Žoga je šla ponovno proti Zorku, tokrat Zorko žoge ni zaustavil v kazenskem prostoru. Bori se Koren, prišel je do žoge, Koren na levi strani, Koren je že v kazenskem prostoru. Na koncu pa po njegovi zaslugi kot za Zavrč. Kot številka 2 na današnjem srečanju. Tokrat iz druge strani Matevž Kukovec izvaja udarec iz kota. Kukovec nevarno podal v kazenski prostor. Žogo je sicer odbil Travnikar, oglasil pa se je glavni sodnik tega srečanja Lukas Gregorinčič, ki je pokazal, da je bil nad gostujočim vratarjem storjen prekršek. Ja, dobro, zaenkrat svoje delo opravlja glavni sodnik tega srečanja Lukas Gregorinčič, ki še ni storil nobene vidnejše napake. Kukovec gleda razporeditev svojih soigralcev. Dobra podaja sicer v kazenski prostor, kjer je pa bil samo Zorko. Dobro se je na to znašel Luka Juhart, ki je žogo poslal v Marcela Korena in s tem poskrbel, da bo gol-out pripadel ekipi iz Brežic. Dobre pa ure igre je za nami. V športnem parku v Zavrču, na semaforju pa še vedno rezultat 0:1 v korist Brežic. Dobro do žoge Geč, tako je podal proti Patriku Regoviču. Na to Nikola Regovič in pa Lipec, tvegano Lipec, dobro nam pritiskal Kukovec, Potočnik in Bojnec. Bojnec kombinira s Predikako, pa Potočnik. Potočnik je na desni strani, poskušal je s predložkom v kazenski prostor. Še en kot, pa bojo imeli na voljo nogometaši Zavrča. Zdi se, da stopnjujejo pritisk pred koncem tega prvega polčasa domači nogometaši. Še kako si še veda varovanci Robenta Hojnika želijo izenačiti še pred odmorom. Še ena žoga v kazenski prostor. Skakal je tam sicer ponovno Hren. Žoga pa je na koncu zajadrala mimo vrat, ki jih brani Nejc Travnikar. A tudi nekoliko tvegano je nogometašem Brežic
puščati Zavrču toliko priložnosti. Že dolgo niso zapretili sami. Bojnec in Predikaka, dobro je reagiral Cerjak. Žogo v igro vrača Koren. Koren in Hren. Na desni strani je Zorec. Zorec in Kajzer, za Kajzerjem je že Sirk. Tudi osrednji napadalec. Brežic, Leo Sirk se razdaja v obrambnih nalogah. Dobro odbija Juhart. Žoga sicer pri Kajzerju, Kajzer in Hren. A nekoliko tvegana poda proti Draškoviču, bližal se je tam Tanji. Draškovič je sicer žogo poslal naprej proti Zorku, ki pa je žogo izgubil. V težki situaciji je bil sicer Zorko. Podaja na to takoj diagonalna proti Tanju, na pravem mestu pa tokrat Draškovič. Ni si smel Draškovič tukaj privoščiti napake. Na lastni koži so se namreč nogometaši Zavrča danes že naučili, kako nevaren je lahko Barnabas Mikloš Tanji. Žoga medtem ponovno izven igrišča. Gola bo pripadel Žigi Marohu, ki je žogo hitro poslal proti Dejanu Draškoviču. Koren. Koren in Draškovič. Hren. Pa Zorko. Kajzer na levo stran, tam je sicer Kukovec. Klarič. Padel je Sirk, žogo mu je brez prekrška odzel Draškovič. Dober štart je bil to domače 23-tice. Po levi strani je zdaj napadal Predikaka, ki se sicer razburja. Stranski sodnik je namreč dvignil zastavico. Še ena dolga žoga na nasprotnikovo polovico, takoj strani nogometašev z Brežic. Zelo malo želje po posesti imajo varovanci Dražena Vegla. Rezultatsko pa se jim to zaenkrat na tej tekmi obrestuje. Zdaj gostje vendarle pritiskajo. Dobro, sicer Bojnec iznaša žogo. Patrik Regovič je bil ob njem, odlično je Bojnec žogo spravil do Kukovca. Kukovec je zamudil s podajo Predikaki, našel je na to Korena. Koren zdaj prodira tam ob kazenskem prostoru, odločil se je za strel Marcel Koren. To je bil slab strel, ki pa je končal v stranskem avtu. Ponovno bodo visoko ostali nogometaši Zavrča. Videli pa bomo, ali lahko žogo tokrat iznesejo na nasprotnikovo polovico sinje modri. Ja, to kje stoji Leo Sirk globoko na svoji polovici, se je zdelo malo verjetno, da se bo kaj takega zgodilo. Kukovec. Gradi se Kukovec. Pomaga mu Zorec. Zorec je dobil žogo. Predložek v kazenski prostor. Šla je žoga mimo vseh zbranih v 16-metrskem prostoru Brežic. Kukovec. Obrača se Potočnik in izgubuje žogo Denis Potočnik. Ponovno neuspešna kombinacija gostujočih nogometašev. Bojnec in Koren. Ob Korenu je bil sicer Juhart. Žoga še vedno pri domačih. Hren, lepo Hren za Kukovca. Kukovec v globino za Potočnika. Na desni strani je Zorec.
Zorec in Potočnik, ponovno Zorec, predložek v kazenski prostor, za vole se je tam pripravljal Zorko. Na koncu žoge ni zadevno, potem pa je streljal še Jaša Bojnec nevarno, ampak nekoliko premalo natančno. Še enkrat več so napad domačih preživeli. Varovance Dražena Vegla. 39. minuta teče v Zavrču. Še vedno pa izida ni uspelo poravnati na 1-1 domačim nogometašem. Padel je Kukovec, bil je pod prekrškom, brcnil ga je Nikola Regovič. Hitro pa je Kukovec nadaljeval z igro, podal do Zoreca, ki pa vrača žogo Draškoviču. Draškovič in Maroh. Ponovno Draškovič. Kajzer. Kajzer in Bojnec. Veliko. Praktično vsi napadi Zavrči grejo preko Kajzera in Bojneca. Zelo pomembna nogometaša v zvezni vrsti ekipe, ki jo vodi Robert Hojnik. Na levi strani je zdaj Hren, pa Bojnec, Kajzer in Kukovec. Ponovno lepa kombinacija domačih. Kukovec gleda na desno stran, bil je tam sicer Zorec, za trenutek se je do žoge sicer dokopal Nikola Regovič, ampak zadržal je na to Kukovec. Žoga je zdaj v kazenskem prostoru pri Predikaki. Ob Predikaki je sicer Cerjak. Do strela bo zdaj prišel Bojnec, ki pa je streljal zelo slabo. Tam okoli 17 metrov je bila razdalja pri tem strelu. Končala pa je žoga daleč za vrati gostujoče ekipe. Ponovno se nikamor ne mudi Nejco Travnikarju, ki pridobiva dragocene sekunde. Še približno 5 minut tega prvega polčasa morajo zdržati. Varovanci Dražena Vegla in na odmor bodo prišli s prednostjo. A zdaj vendarle žogo poslal v igro Travnikar, medtem pa je Gregor Nimčič označil prekršek Potočnika. Geč žogo pošilja nazaj do Travnikarja. Travnikar nekoliko težka poda nazaj do Geča. Do žoga je prišel Potočnik, ja, kar klicali so zdaj to napako nogometaši Brežic. Lepa priložnost sicer za proti napad Zavrča. Na koncu slava podaja Potočnika proti Predikaki, ki pa je prišel do žoge. Na levi strani je Koren. Žoga je šla v kazenski prostor, izbijali so gostujoči nogometaši. Odlično Bojnec, ki je zadržal žogo, zdaj pa priložnost za proti napad gostov. Obrača se Sirk, Sirk je dobro zadržal žogo, pa Klarič. Lepa podaja na levo stran do Patrika Regoviča. Podal je Regovič do Sirka. Poskušal je sicer Sirk mimo Draškoviča, ki pa je na koncu izsilil še prekršek gostujočega osrednjega napadalca. Maroh in Hren začenjata završki napad. Na svoji polovici so zdaj v 43 minuti žogo izgubili nogometaši Zavrča. Nismo prav pogosto videli sinje modrih v posesti na nasprotnikovi polovici. Tudi tokrat se je akcija Brežic hitro končala. Žoga proti Predikaki, dobro je ob njem reagiral Cerjak. Klarič se je tam boril, na koncu je Juhart žogo poslal v sredino. Ponovno pa v posesti domači nogometaši. Pregnali so zdaj gostje Vukovca na svojo polovico. Žogo je poslal do Draškoviča. Gregor Predikaka pa Koren.
Koren zanimivo podal v kazenski prostor, Zorko se je žoge dotaknil ravno toliko, da je ta prišla do Potočnika, ki je streljal. Lepa priložnost je bila to za Zavrč, na koncu pa je Denis Potočnik streljal nekoliko preko vrat. Še ena v nizu zapravljenih priložnosti Zavrča. Nevarna odločitev zdaj Nikole Regoviča, ki se je odločil zastreliti svoje polovice. Videl je, da je Žiga Maroh stal daleč izven svojih vrat, premalo natančen, pa je bil gostujoči vezist ob tem poskusu. Vsekakor pa iznajdljiva in pogumna poteza Nikole Regoviča. Vse bolj se zdi, da bodo na odmor s prednostjo odšli nogometaši iz Brežic. Čeprav bi si v tem prvem polčasu morda po prikazanem Zavrč celo zaslužil kakšen zadetek. Lepa podaja Kukovca do Bojneca. Bojnec je imel krasno priložnost. Streljal je proti vratom, kot kaže, pa je bil Luka Juhart tisti, ki je na koncu žogo odbil v kot. Četrti kot za domače. Še eno lepo priložnost so si priigrali ob samem zaključku tega prvega polčasa. Podaja v sredino in zadetek. Vendarle so zdaj prišli do zadetka nogometaši Zavrča. Dejal sem, da bi si po prikazanem v tem prvem polčasu zaslužili zadetek in zdaj so po kotu tudi zadeli. Rezultat je torej 1:1. Vrti se Golica tukaj v Završkem športnem parku. Strelec zadetka po tem kotu z glavo pa je bil nogometaš številko 20 Rok Kajzer. A prav gotovo bo Robert Hojnik zadovoljen zaključkom tega prvega polčasa, povsem obratno pa jasno Dražen Vegel. Trener je jasno zadetek tik pred iztekom polčasa najbolj razjezi. Dobro, zdaj Geč ob Bojnecu. Na desni strani je Mokrovič, ali lahko še v prvem polčasu nazaj v vodstvo pridejo nogometaši Brežic. Mokrovič je gledal tam proti Tanju, nekoliko okleval s podajo. Še enkrat potem poskušal, prišel je do strela Tanji, rešili so se nogometaši Zavrča, pa Sirk, ki je streljal in žoga je končala v mreži za vrati Maroha. Na samem zaključku tega prvega polčasa bi zdaj kaj lahko celo še enkrat povedli nogometaši Brežic. Preživeli pa so tale napad varovanci Roberta Hojnika. Spremljamo sicer že sodniški podaljšek tega prvega polčasa. Klarič odbija z glavo. Na uro gleda glavni sodnik Gregorinčič, ki bo, kot kaže, pustil še izvedbo tega stranskega avta. Marcelo Korenu, no ali pa vendarle ne, Gregorinčič je zdaj odpiskal. Konec tega prvega polčasa, ki se je končal z rezultatom 1:1. V 15. minuti je goste v vodstvo povedel Mikloš Barnabas Tanjino, v 45. minuti pa izenačenje za domače po kotu je zadev Rok Kajzer. Bodi to dovolj za prvi polčas, vidimo in slišimo se čez dobrih 10 minut. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, ponovno lep pozdrav iz Zavrča, kjer spremljamo tekmo 12. kroga 3. slovenske nogometne lige Vzhod in sicer obračun med Zavrčom in Brežicami. Po prvih 45 minutah je na semaforju rezultat 1:1. Povedli so gostje iz Brežic, ki so v 15. minuti prišli do zadetka preko Mikloša Tanja Barnabasa. No, v samem zaključku prvega polčasa pa so izenačili po kotu preko Roka Kajzerja nogometaši Zavrča.
Preden gremo povsem zares na drugi polčas, ponovimo še obe enajsterici. Med polčasom, kot kaže, ni prišlo do nobenih sprememb, tako da za Zavrč, ki ga vodi Robert Hojnik in nastopa v beli športni opremi, igrajo vratar Žiga Maroh, pa branilci Dejan Draškovič, Nik Hren, Marcel Koren in pa Erik Zorec. V zvezni vrsti so Rok Kajzer, Jaša Bojnec, Denis Potočnik in Matevž Kukovec. V napadu pa igrata za Zavrč Rok Zorko in pa Gregor Predikaka. Na drugi strani za ekipo Brežic, ki jo vodi Dražen Vegel, na igrišču še vedno vratar Nejc Travnikar, pa centralni branilci Nik Geč, Urban Lipec in pa Nik Cerjak. Na bočnih položajih sta Patrik Regovič in Luka Juhard, v sredini Jan Klarič in Nikola Regovič, na krilih Jan Mokrovič in pa Barnabas Mikloš Tanji ter v konici napada Lev Sirk. V prvem polčasu smo sicer spremljali prevlado Zavrča, kar se posesti tiče. Žogo so gostje namerno prepuščali domačim, sami se osredotočali bolj na protinapade. Na koncu pa torej poravnan rezultat po prvem polčasu. Daleč od tega, da si nogometaši Brežic niso priigrali priložnosti. Tudi sami so nekajkrat nevarno zapretili. Glavni sodnik tega srečanja Lukas Gregorinčič je zdaj pokazal, da bo prosti strel pripadel Zavrču. Poglejmo še enkrat, kdo Gregorinčiču pomaga. To sta danes ob stranskih črtah Iztok Dovnik in pa Rene Filipič, medtem ko je delegat tega srečanja gospod Benjamin Panikvar. Prosti strel za Zavrč bo izvedel Matevž Kukovec. Kot kaže, bo šlo za podajo v kazenski prostor, gneča pred vrati Nejca Travnikarja. Kukovec dobro podajo proti Kajzerju, ki je streljal. Prav Kajzer je z glavo zadev ob zaključku prvega polčasa, zdaj pa je streljal nekoliko nenatančno. Travnikar hitro žogo vrača v igro. Do nje je prišel Potočnik. Zorko. Obrača se Zorko. Podal je do Bojneca, pa Potočnik. Potočnik vrača Bojnecu, nekajkrat je zapretil tudi Bojnec, ki je bil v sredini osrednja figura za ekipo Zavrča. S preigravanjem je zdaj poskušal Koren, na koncu pa mu je žogo v out izbil Luka Juhard. Visoko na nasprotnikovi polovici sicer ostajajo Haložani. Žoga v kazenski prostor, tam je Predikaka. Predikaka nazaj do Korena. Žoga pa je Korenu šla iz igrišča. Met iz avta, torej za Brežice, ki so pred 12. krogom sicer zasedale 8. mesto na prvenstveni razpredelnici. 5 zmag in 6 porazov ter 15 točk je skupiček čete iz Brežic, ki jo vodi Dražen Vegel. Glede na današnjo predstavo kar presenetljivo. Brežice premorejo tretji najboljši napad v ligi. Samo Krško in pa Ptujska Drava sta zabila več zadetkov kot Brežice. Na drugi strani pred tem krogom Zavrč 11. uvrščena ekipa, 2 točki manj od današnjega tekmeca so zbrali, torej 13. Lahko pa se varovanci Roberta Hojnika pohvalijo z tretjo najboljšo obrambo. 4 poraze, 4 remije in pa 3 zmage so zbrali nogometaši Zavrča zaenkrat do tega kroga. Če bi se tekma končala z rezultatom, ki je trenutno na semaforju, bi bil to jasno prvi remi za Brežice in pa 5. za Zavrč. Bojnec in Kajzer. Težek položaj za Predikako. Do žoge je sicer prišel Kajzer. Podajo na to proti Predikaki. Na desni strani je zdaj Mokrovič. Mokrovič pa ni zmogel mimo Bojneca, ki je bil še enkrat več dobro postavljen. A današnji remi bi bil tudi prvi remi na medsebojnih tekmah v 3. ligi med ekipama Zavrča in Brežic.
Odigrali so lani 2 medsebojni tekmi, obakrat pa so 4 danimi goli zmagali nogometaši Zavrča. Danes jasno tekma zaenkrat ne poteka v tej smeri, da bi katera izmed ekip zabila 4 zadetke. Bo pa prosti strel. Na nasprotnikovi polovici zdaj zval Nikola Regovič. Regovič podaja v kazenski prostor, do strela je sicer prišel Nik Cerjak, na koncu pa je Maroh izbijal v nov kot za Brežice. Prvi v tem drugem polčasu, sicer pa drugi na današnjem srečanju. Ponovno so glasni sicer malo številni navijači, ki so z ekipo Brežic pripotovali v Zavrč danes. Pregrop je bil zdaj Juhart. Juhart je žogo nešportno na to še brcnil stran, da nogometaši Zavrča niso hitro izvedli tega prostega strela. Gregorinčič mu sicer ni pokazal rumenega kartona, podaja pa na to proti Kukovcu, ki pa je bil v prepovedanem položaju. Prednost je sicer pustil Gregorinčič, žogo je namreč Travnikar ujel. Kajzer in Zorko. Ob Zorko je bil Regovič, dobro je Zorko zadržal žogo. Kukovec je na to dobro podal do Potočnika, Potočnik že v kazenskem prostoru, zdaj se je sicer obrnil. Zanimiva zamisel, potem spodajal ponovno proti Kukovcu, ampak nenatančen je bil pri tem poskusu podaje Denis Potočnik. Koren in Bojnec. Žoga proti Predikakiju. Predikak je bil sicer Nik Cerjak. Dobro se je znašel Cerjak. In Gregorinčič je pokazal, da bo to gol out za Brežice. Nejc Travnikar, ki ga je Gregorinčič že v prvem polčasu opozarjal pri teh počasnih izvedbah gol outov, si je zdaj ponovno vzel nekaj več časa, žogo vendarle poslal v igro. Borba pa zdaj za njo na sredini igrišča. Gradi se Zorko. Dobro se je znašel Zorko, podal proti Korenu. Odlično pa je vse skupaj spremljal Juhart. Pa Bojnec. Kajzer in Draškovič. Draškovič s podajo proti Predikaki, ni bila to slaba podaja, ampak na pravem mestu je bil tokrat Urban Lipec. Sirk. Sirk je takoj poskušal s podajo v sredino, tam je bil sicer Mokrovič, na levi strani tudi Tanji. Žoga pa je končala v završkem bloku. Hren in Maroh. Še en napad Brežice je hitro končal. Ja, veliko število takih akcij smo videli v prvem polčasu. Na levi strani je zdaj Kukovec. Kukovec podaja na levo do Korena. Koren pošilja žogo v kazenski prostor. Tam je bil Patrik Regovič. Regovič je sicer na to iskal Tanja. Strelca edinega zadetka za Brežice danes, ampak bil pri tem nenatančen. Kajzer. Kajzer je poiskal Predikako. Žoga je na to prišla do Kukovca. Na desni strani je sicer Zorec. Tam je bil tudi Potočnik. Potočnik je zdaj spravil žogo do Zoreca. Pa Kukovec, ki ima zdaj vendar nekaj več prostora. Hitra podaja proti Zorku. In na pravem mestu Lipec. Samo do Kajzerja je izbila sinje modra obramba. Koren. Pa Potočnik. Potočnik v sredino, težka podaja sicer za Predikako. Žoga se mu je odbila iz nog, zdaj pa Kajzer.
Ponovno so pred svoj kazenski prostor zbiti gostja, ki pa ima zdaj priložnost za proti napad. Tanji gre po levi strani. Tanji preigrava lepo, je prišel mimo Draškoviča. Tanji tudi mimo Hrena streljal. Na pravem mestu pa je bil tokrat Maroh. Kot puščica se je streljal po polovici Zavrča. Zdaj Barnabas Mikloš Tanji. Prvo resnejše opozorilo torej za domačo ekipo. Kako nevarni so iz proti napadov varovanci Dražena Vegla. Potočnik, lepo poda Potočnika proti Predikaki, ampak ob domačem napadalcu sta bila dva gostujoča branilca. Tako Cerja kot Lipec, no padel pa je zdaj. Mislim, da Geč. Zapiskal je Gregorinčič. V žepu pa pustil rumen karton ponovno. Zaenkrat na tem srečanju sicer brez kakršnih koli incidentov, večjih sodniških napak, pa tudi brez rumenih in rdečih kartonov. Žoga je šla zdaj na levo stran, podaja bila premočna. Pripadla bo žoga iz avta Brežicam. Bojnec odbija z glavo, pa Kukovec. Koren, Bojnec, ponovno Kukovec. Roko je zdaj žoga sicer najbrž zadela Regoviča. Na koncu pa samo stranski avt za Brežice. Bori se Sirk, Sirk se je ponovno znašel na levi strani. Diagonalna poda proti Tanju, na pravem mestu je bil Zorec. Dobro, Klarič do žoge. Na levi strani je Regovič, ki pa ni bil dovolj hiter. Draškovič in Maroh začenjata domači napad. Dobro je zdaj odbijal Cerjak. A videli pa bomo medtem tudi prvi dve menjavi, ki jih je pripravil sicer gostujoči trener Dražen Vegel. Zanimivo. Oba napadalca je potegnil iz igre zdaj Dražen Vegel. Leva Sirka in pa Jana Mokroviča. Jakob Črpič, številko 7, je tisti, ki je vstopil v igro. Pa tudi Jaka Hervol, številko 8. Mokrovič Jan, v igri igralca številko 7, Črpič Jakob in igralec številko 8, Hervol Jaka. V konico napada se je zdaj po tej zamenjavi postavil Mikloš Barnabas Tanji, sicer prvi strelec tretje slovenske nogometne lige Vzhod s 13 zadetki. Gol out bo pripadel Brežicam. Na levem krilnem položaju se je postavil Jakob Črpič, medtem ko desno, kjer je preigral Jan Mokrovič, zdaj igra Jan Klarič. Jaka Hervol pa bo torej igral v zvezni vrsti za Brežice. Minut drugega polčasa, se pravičujem, je za nami. Rezultat pa še vedno 1-1. Obe ekipi sta sicer imela že priložnosti za spremembo izida, tudi v tem drugem delu igre. Dobro so zdaj pritisnili nogometaši Brežic. Visoko na nasprotnikovi polovici bodo imeli stranski avt. Hitro izgubljena žoga sinje modrih.
pa jo je hitro preigral nazaj Hervol. Borba tam na desni strani, do žoge so prišli nogometaši Zavrča. Bil je tam Bojnec, na koncu pa stranski out za Zavrč. Visoko sicer ostal nogometaši Brežic, dobro je skakal Luka Juhart. Tudi Nik Cerjak, do žoge na to sicer Potočnik, pa Hervol, padel je Hervol. Pregrob je bil Denis Potočnik in prosti strel za Brežice. Na desni strani je Juhart, pa Klarič. Kraljič in Lipec nekoliko tvegano, blizu je bil tam Zorko, ampak na koncu Lipec vendarle dobro do Geča. Patrik Regovič je izgubil žogo. Priložnost za protinapad Zavrča, prepočasi so šli v tranzicijo varovanci Roberta Hojnika, priložnost pa na to morda za Brežice, nenatančna oziroma nekoliko prepozna podaja proti Tanju je bila to strani Klariča. A medtem ko Zavrč začenja nov napad, si mi pogledamo še ostale pare tega 12. kroga. Rače bodo doma igrali s Šampionom, Videm. Gosti Dobrovce, Ljutomer doma pričakuje Korotan, Šmartno pa danes odhaja na gostovanje v Dravograd. Jutri še ena tekma med Hajdino in Krškim, v sredo pa še obračun med Ptujsko Dravo in pa Podvinci. Dobro kombinacija Zoreca in Bojneca, Zorec je žogo spravil do Zorka. Zorko z lepo globinsko podal proti Predikaki, prvi bo do žoge tukaj prišel Predikaka, daleč iz svojih vrat je prišel Nejc Travnikar, ki je dobro obranil in rezultat na semaforju ohranil na 1:1. Samo peti kot za Zavrč je izplen te akcije domačih. Lepa podaja Zorka je bila to, Predikaka pa je torej zapravil situacijo 1:1. Za Zavrč, žoga na prvo vratnico. Rešili so se gostje, napaka potem Črpiča. Predikaka na to žogo pošilja nazaj v kazenski prostor. Brežic, končala pa bo žoga celo v stranskem avtu. Klarič, slabo Klarič, žoga je pri Kajzerju. Bojnec. Potočnik. Potočnik preigrava. Odločil se je za podajo proti Predikaki. Na koncu pa do žoge Patrik Regovič. Regovič in Tanji. Tanji se mislim, da žoga ni dotaknil, je pa ta končala pri Marohu, ki je spremljal tole akcijo izven svojega kazenskega prostora. Gostje so zdaj vendarle poskušali s pritiskom na zadnjo vrsto Zavrča. Nekaj, česar nismo videvali v prvem polčasu. Pri žogi zdaj Cerjak, Cerjak pa Nikola Regovič. Juhart pa je na to žogo poslal naprej, kjer pa ni bilo nikogar od njegovih soigralcev. Za stopalo se sicer zdaj drži Luka Juhart. Kukovec. Odbija z glavo Cerjak. Samo v stranski avt za Zavrč. Bojnec. Dobro je Bojnec spravil žogo do Kajzerja. Kajzer se je odločil za strel. Na desni strani sta se sicer ponujala Zorec in pa Potočnik. Kajzer pa je streljal nenatančno. Regovič in Potočnik se borita. Out za Zavrč, Zorec vrača žogo v igro. Ni pa našel nikogar od svojih soigralcev pri tem metu iz avta. Erik Zorec. A v zadnjem obdobju borba na sredini igrišča za vsako žogo
po menjavi v vrstah Brežic, nekako brez tistih res nevarnih priložnosti za eno ali drugo ekipo. Če izvzamemo morda tisto priložnost Predikake, ko je obranil Travnikar. Borba na levi strani ob stranski črti. Out bo pripadal domačim. Kajzer, dobro se je znašel Kajzer, takoj na desno stran, kjer je Zorec. Zorec vrača Kajzerju. Kajzer si žogo na stran na desnico, nevarna podaja v kazenski prostor, kjer je bil Predikaka, ni prišel do strela. Zdaj pa Kukovec, ki se je odločil za strel. Nevaren poskus, žoga je zavijala, na koncu šla preveč po sredini vrat in Travnikar je odbil v kot. Šesti kot za Haložane na današnjem srečanju. Še enkrat več gneča pred vrati Nejca Travnikarja. Dobro je zdaj odbil Jakob Črpič. Če bi tukaj do strela prišel Denis Potočnik, bi lahko ponovno bilo nevarno za vrata Brežic. Patrik Regovič se ponovno ni znašel, dobro so nam pritisnili domači. Žogo je poslal v out. Skače Predikaka. Kukovec. Pa Koren. Visoka žoga v kazenski prostor in še v en udarec iz kota so žogo odbili. Branilci Brežic, ki so zdaj pod pritiskom. Matevž Kukovec bo poskušal ponoviti vajo iz konca prvega polčasa. Zanimivo so postavljeni za nogometaši Zavrča, vsi so na drugi vratnici. Visoka žoga v sredino, streljal je prav Kajzer in vaja iz konca prvega polčasa je ponovljena. Še enkrat je dobro podal Matevž Kukovec, še enkrat več po kotu z glavo pa strelec Rok Kajzer. A popoln preobrat so si zdaj priigrali varovanci Roberta Hojnika na sami polovici tega drugega polčasa, torej rezultat 2-1. In v težavah se je znašla četa Dražena Vegla. Ja, enostavno so igrali premalo ambiciozno in to se jim je zdaj maščevalo. Rok Kajzer pa zaenkrat torej junak domačega moštva. Bojnec prodira, pred Bojnec je sicer skočil Nik Cerjak, bil pa je Cerjak pod prekrškom. Jasno, če ostane na semaforju rezultat, kakršen je sedaj, bodo nogometaši Zavrča na lestvici prehiteli Brežice. 16 točk bi imeli z današnjo zmago Haložani. Videli pa bomo, ali lahko zdaj taktični pristop spremenijo nogometaši Brežic. Dobro so žogo spravili na levo stran, kjer je bil Črpič. Takoj po prejetem zadetku nevarna akcija Brežic. Ampak nekoliko prehiter je bil rezervist Jakob Črpič pri tem vtekanju. Zdaj se jasno vedno bolj nikamor ne bo mudilo Žigi Marohu in njegovim soigralcem, ko bodo izvajali razne prekinitve. Milo za drago lahko zdaj vrnejo gostom za dozdajšnji del srečanja. Dobro Zorec. Zorec ima veliko prostora. Odločil se je za podal po tleh, bil je tam sicer Lipec. Zorko, streljal je Zorko. Zadev pa je sinje modri blok.
Kukovec in Draškovič. Še približno 20 minut rednega dela tega drugega polčasa je pred nami. Popoln preobrat je uspel nogometašem iz Zavrča. Dvignjena zastavica ponovno stranskega sodnika in prosti strel tokrat pripada Brežicam. Brežice, ki sicer v tem jesenskem delu čakata še 2 tekmi na domačem igrišču. Naslednji teden igrajo doma z Dravogradom, teden kasneje pa še s Hajdino. Še naprej sicer napadajo nogometaši Zavrča, ki pa za razliko od gostov danes odhajajo še na 2 gostovanji. 11. novembra bodo gostovali pri Podvincih, 18. pa pri Dobrovcah. Še en udarec iz kota. Še enkrat več Matevž Kukovec, tisti, ki bo podajal v kazenski prostor. Videli pa bomo, ali lahko Rok Kajzer pride celo do hat-trika zadetkov iz kota. Kajzer je sicer danes zabil svoj 2. in 3. zadetek v letošnji sezoni. Še ena nevarna žoga prav proti Kajzerju, ki je prišel do strela. Ja, zelo nevarna je ta rutina o podarcu iz kota domačih. Ja, na pravem mestu pa je bil tokrat ob strelu Kajzerja Nejc Travnikar. Tanjin Hervol. Na desni strani je Juhart. Napaka zdaj Maroha, kot kaže brez prekrška Juharta. Juhart je Marohu žogo odvzel iz rok. Na to sicer obležal v kazenskem prostoru za trenutek. Zdaj precej razburjenja. Na koncu pa samo out za Brežice. Nekaj zmede zdaj v Završkem športnem parku. Out pa bo na koncu pripadel Brežicam, torej Luka Juhart bo tisti, ki bo žogo vrnil v igro. A udarec iz kota so se zdaj priigrali tudi gostje. Šele 3. na današnji tekmi, v kotih je zdaj 8-3 v korist Zavrča. V golih še vedno 2-1. Videli pa bomo, ali lahko po standardni situaciji morda zadanejo tudi gostje. 2-krat je to danes uspelo domačim. Visoka žoga proti prvi vratnici. Odbili so sicer domači. Na to pa prekršek nad Predikako in pa prvi rumeni karton na današnjem srečanju, ki se ga je prislužil Urban Lipec. Ja, Lipec je tukaj potegnil ročno zavoro. Ja. Ni pa bil to, kot kaže Lipec, bil to, kot kaže Klarič. Kakorkoli že, Klarič je bil tisti, ki je potegnil ročno zavoro. Ni dovolil proti napada Zavrča. In morebitne priložnosti za povišanje vodstva na 3-1. Potočnik. A Potočnik je zdaj poskušal spodal na desno stran, ampak nista se razumela. Potočnik in pa Kukovec v tej situaciji. Slabo je skakal Tanji, žoga sicer pri Hervolu. Na levi strani je Patrik Regovič. Pa Črpič.
Ponovno Regovič. Do žoge je prišel Tanji. To utegne biti nevarno. Vrača sicer žogo nazaj, Hervol. Nevarno so zdaj šli v štart kar 3 nogometaši, tam so bili Cerjak, pa Juhart, pa tudi Predikaka. Na koncu brez prekrška. In z igro bodo nadaljevali nogometaši Brežic. Tanji, bori se Juhart, padajo v njem Koren in prekršek za Zavrč je zapiskal Gregorinčič. Še slabih 14 minut tega rednega dela imajo časa. Nogometaši Brežic sta poravnali izid ponovno. Ja, še kako pa bi sedel jasno zadetek za zvišanje in udobno prednost 2 zadetkov varovancem Roberta Hojnika. Hitro so izgubili žogo domači. Juhart pa Cerjak. Žogo sta poslali naprej, sicer sinje modri branilci. Tanji zdaj tam pritiska na Maroha. Ta je izbijal, do nje je zdaj Potočnik. Dobro Potočnik do Zorka. Zorko na desno stran, kjer je Zorec. Visoka žoga v kazenski prostor, kjer pa ni ulovil te podaje Zorca Matevž Kukovec. Še ena dvojna menjava pri nogometaših Brežic. Luka Juhart je tisti, ki zapušča igrišče, zamenjal ga bo Žiga Hervol. Igro pa zapušča tudi Patrik Regovič, ki pa ga bo nadomestil, se opravičujem, Tim Travnikar. V igro igrali številko 13, Travnikar Tim in igrali številko 21, Hervol Žiga. Tudi ta menjava, kot kaže, ne bo imela vpliva na igralno formacijo Brežic. Še vedno 5 branilcev v zadnji vrsti pri ekipi Dražena Vegla. Dobro do žoge zdaj Jaka Hervol. Travnikar je bil na levi strani, do žoge je prišel Kajzer. Kajzer gleda razporeditev svojih soigralcev, našel je Kukovca. Kukovec z dobro globinsko podal, sicer proti Predikaki, ampak na pravem mestu. Gostujoča obramba. Draškovič odbija v out. Travnikar je iskal Tanjata, takoj z glavo do Klariča. Klarič je sicer poskušal z dobro idejo, ampak nekoliko je zaškripala izvedba. V napako se je zdaj privoščil Cerjak. Dobro bojnec do žoge ob Žigi Hervolu. Kajzer, padel je zdaj Kajzer, ob njem je bil sicer Klarič. Ostala je nema sodniška peščavka v tej situaciji. Kakorkoli že, z napadom nadaljuje Zavrč. Zorko in Zorec. Ja, še brez menjave Roberta Hojnika. Očitno zaupa svoji začetni 11-terici, strateg Zavrča. Ta pa mu zaenkrat dobro vrača. Vodijo namreč domači z rezultatom 2-1, potem ko so dosegli popolni preobrat po 2 zadetkih Roka Kajzerja iz kota. Cerjak in Geč. Na desni strani teče sicer Žiga Hervol, ampak prvi je bil pri žogi Marcel Koren. Bil je v out. Bo pa zdaj tam na desni strani, žoga v kazenski prostor. Na pravem mestu je bil Zorec. Dobro se je znašel bojnec
Žogo sicer poslal do Predikake, prišel pa je v napad zdaj Cerjak. Žogo podal do Klariča. In kljub protestom domačih nogometašov bo zopet iz avta pripadla Brežicam. Tanje sicer poskuša odigravati z glavo, ampak ničesar konkretnega ni uspelo postoriti sinje modrim napadalcem. Še približno 9 minut časa imajo, da še v rednem delu postorijo kaj v smeri osvojitve kakšne točke. Danes v Zavrču Bojnec pelje proti napad Zavrča. Na desni strani je Zorec. Zorec in Potočnik. Na pravem mestu tokrat Geč. Pri žogi ponovno Zorec. Pa Kajzer. Kajzer na levo stran. Prišla je žoga do Matevža Kukovca. Koren. Koren zdaj zadržuje žogo. Pa Kukovec. Kukovec poda v kazenski prostor. Odbijo je Geč. Črpič pelje gostujoči proti napad. Dober prenos žoge Črpiča. Podal je sicer proti Klariču. Pričakoval pa je tako podajo Žiga Maroh. Stal tam na 16 metrih izven svojih vrat. In preprečil nevarnost strani Jana Klariča za svoj gol. A prva menjava pa zdaj vendarle tudi pri Zavrču. Gregor Predikaka je tisti, ki bo zapustil igro, Patrik Mihalič pa vstopa. Predikaka sicer za nekaj trenutkov tudi na tleh. Aplavz zbranega občinstva tukaj v Zavrču. Predikaka Gregor, v igro igralec številko 4, Mihalič Patrik. Ja, tudi z menjavami pa bo zdaj nekaj časa lahko pridobil Robert Hojnik. Zavrč na današnji tekmi ekipa z več posesti, tudi z več streli proti golu, z več koti, tako da lahko rečemo, da zaenkrat povsem zasluženo v prednosti nogometaši Zavrča. Povsem drugačen taktični pristop so ubrali nogometaši Brežic, ki so se danes večinoma branili. Bojnec. Hren. Pa Draškovič. Draškovič je podal proti kazenskemu prostoru Brežic. Brez težav je žogo Nejc Travnikar. Kajzer odbija z glavo, brcnil je sicer Kajzerja Klarič. Ničesar ni zapiskal Gregorinčič. Nogometaši Brežic pa so žogo hitro zapravili. Zorko, kot kaže, ni bil v prepovedanem položaju. Hervol se obrača. Še vedno Jaka Hervol. Pa Klarič. Na levi strani je Tim Travnikar. Žoga je sicer šla tam proti Jakobu Črpiču. Na pravem mestu pa še enkrat več Maroh. Mihalič pa vleče žogo naprej za Zavrč. Pridobiva prostor Mihalič. Dober 10. štart. Brez prekrška so žogo odzeli Mihaliču gostje. Nato pa spet hitro zapravili napad. Skakal je zdaj Kukovec. Padal je Kukovec, visoko dvignjena noga sicer. Prednost pa pušča Gregorinčič. Do strela z glavo je prišel Zorko. Zgrešil je Zorko. Obležal pa je na tleh Kukovec. A kot kaže, brez rumenega kartona.
Kakorkoli že, rezultat ostaja 2-1 za domače. Draškovič pa z glavo odbija samo do Nikole Regoviča. Regovič in Hrvol, odlično je Bojnec vzel žogo Hrvolu. Potočnik na to poskuša s podajo proti Zorku. Bojnec na levo stran, kjer je Mihalič. Ni se išlo. Prekršek pa so na to storili nogometaši Zavrča. Jasno, naredili bodo vse, da presekajo zadnje napade v teh zadnjih minutah tega srečanja. Levi del posla so že opravili nogometaši Zavrča, zdaj pa še približno 4 minute in sodniški dodatek. Brez prejetega gola in vpisali bodo nove 3 točke. Četrta zmaga se obeta Zavrču, ki bi z današnjimi 3 točkami imel torej 4 zmage, 4 remije in pa 4 poraze. 7. poraz pa bi vpisali nogometaši Brežic, če se rezultat danes več ne bo spremenil. Ponovno so se zakombinirali nogometaši v sinje-modrem. Kajzer se je dobro znašel s podajo do Potočnika, odlično je žogo zadržal Potočnik. Podal ponovno do Kajzerja. Na levi strani je Kukovec, nikamor se ne mudi Kukovcu. Nogometaši Brežic ga niso napadli in mirno zdaj kombinirajo. Nogometaši Zavrča, lepo se je obrnil Bojnec. Našel je Draškoviča. Draškovič ponovno proti Zorecu. Zorec je tukaj žogo zaustavil z roko. To je seveda opazil Gregorinčič. In nova menjava. V vrstah Zavrča. Marcel Koren. Ob aplauzu s tribun odhaja iz igrišča. Kristjan Županič pa je tisti, ki ga bo zamenjal za teh zadnjih nekaj minut. Županič se je postavil na levi bočni položaj, tako da tukaj ne gre za kakšno spremembo položaja. Regovič je še enkrat podal proti Tanju. Tanje že ga ni dobil, bo pa zdaj moral steči proti Maruhu, ki je takole s pametno potezo pridobil nekaj trenutkov za oddih svoje ekipe in pa tudi nekaj pretečenih sekund. Še dobra minuta do konca rednega dela. Zorko in Kukovec dobro zadržujejo žogo na nasprotnikovi polovici, nogometaši Zavrča, jasno. Več kot dovolj priložnosti, zato so jim ponudili čez celo tekmo nogometaši Brežic. Zdaj pa se jim v zadnjih trenutkih tekme to maščuje. Težko je, jasno, v nekaj minutah povsem spremeniti princip igranja. Tudi z menjavami danes tega ni uspelo doseči Draženu Veglu. Tanje je zapravil žogo, do nje je prišel Kukovec, pa Potočnik, na levi strani ima veliko prostora Zorko. Nevarno je zdaj pred vrati Brežic, pregrava Zorko, lepo se je žogo nastavil na levo nogo, streljal je Zorko, ubranil pa je njegov poizkus Nejc Travnikar. Lepa priložnost ob samem zaključku srečanja v zadnji minuti rednega dela zdaj za Zavrč. Izkazal pa se je Nejc Travnikar s tole obrambo po strelu Roka Zorka. Imajo pa žogo v posesti na nasprotnikovi polovici nogometaši Zavrča, kar je jasno voda na njihov mlin. Bojnec je prišel do žoge. Bojnec jasno zapravi zelo malo žog. In prav on je tisti nogometaš, ki si ga želi v posesti v teh trenutkih, Robert Hojnik. Žoga je pri Maruhu, na njega pritiska Tanji. Hren, tudi Hren je zdaj pod pritiskom, tam je Klarič. Nevarno so zdaj pritisnili nogometaši Brežic na zadnjo vrsto Zavrča, ki je nekoliko lahko miselno kombinirala tam na svoji polovici, medtem ko se je redni del te tekme že iztekel. Še en kot je zdaj svoji ekipi priigral Jan Klarič. Četrti kot za Brežice.
polovico je prišel Nejc Travnikar, vsi nogometaši Brežic tam okoli kazenskega prostora Zavrča. Ena zadnjih priložnosti za goste, da odnesejo točko iz Zavrča in vpišejo prvi remi v letošnji sezoni. Poda v kazenski prostor, odbil je Maroh, pa Regovič do strela, precej nenatančno. In še eno menjavo je zdaj pripravil Robert Hojnik. Ja, dobro, taktično je razporedil tele menjave Robert Hojnik in z njimi zdaj pridobiva dragocene trenutke. Dražen Lazar je tisti, ki bo vstopil v igro. Zapustil pa jo bo Rok Zorko. Iz igre igranje številko 17, Zorko Rok. V igre igranje številko 11, Lazar Grašen. Jasno, povsem taktična menjava ob zaključku tega srečanja, da Hojnik pridobi še nekaj sekund. Marohu se zdaj ne bo nikamor mudilo z izvedbo tega golouta. Našel je Bojneca, dobro je skakal Bojnec, okoli njega sicer ni bilo nobenega nogometaša v sinjem modrem dresu. Ja, zares ne najbolj ambiciozno odigrana tekma strani Brežic. Na desni strani do žoge zdaj Zorec. Podal je proti Lazarju, Lazarja poskušal proti Kukovcu. Pa Regovič, Regovič je žogo spravil do Tanja, Tanj je odlično odvožil za Črpiča, Črpič ima priložnost. Prišel je v situacijo 1-1 v sodniškem dodatku Jakob Črpič. Obranil pa je tole Žiga Maroh, krasno je priložnost pripravil svoj igralcu Barnabas Tanji. Na koncu pa nekoliko preveč lahkomiseln zaključek Jakoba Črpiča. Kaj lahko bi zdaj nogometaši Zavrča celo zapravili tole priigrano vodstvo v samem zaključku tekme. Ja, ob koncu prvega polčasa so zadeli domači, za izenačenje lahko gostje vrnejo v teh zadnjih trenutkih, pripadal jim bo zdaj met iz avta. Tim Travnikar gleda razporeditev svojih soigralcev, Travnikar in Črpič. Ponovno Črpič, Potočnik pa bo zdaj žogo zagradil in golout bo pripadel nogometašem Zavrča, ki pa ga ne bodo izvajali. Glavni sodnik tega srečanja Lukas Gregorinčič je namreč odpiskal konec srečanja, zanimivega srečanja v Zavrču, ki pa se je končalo z rezultatom 2-1 za domačo ekipo. V 15. minuti so sicer preko madžarskega nogometaša Barnabasa Tanja povedli gostje iz Brežic, nato pa 2 zadetka iz kota, obakrat je zadel Rok Kajzer za zmago in 3 točke, ki bodo ostale v Zavrču. Meni pa ostane samo še, da se od vas za danes poslovim.